dan! Iz Ljubljanskega studija 136 to so vesti na vesti. Zunaj pada dež, zato bodimo izrazito dobre volje. Ob svetovnem dnevu zdravja se je ministrica za zdravje Zofija Mazej Kukovič odpravila na Rožnik in nam zaupala, kateri športi so ji najljubši. Pa najbolj mi je smučanje pri srcu, potem je pa nekaj tistih, ki so alternativni. Od plavanja, potem tenisa, plezanja, enostavnejšega. V atriju Ljubljanske mestne hiše so odprli razstavo izbranih rešitev na natečaju za ureditev širšega območja Ljubljanske tržnice. Ljubljanski Zoran župan Janković je napovedal, da bodo letos pričeli z gradnjo mesarskega mostu, parkirna hiša pa naj bi bila po besedah župana zgrajena do leta 2010. In koliko bo vse skupaj stalo? Tako cene so nepotrebne, ker bi bilo zelo na pamet, če bi zdaj govoril. Prva faza je podpis projekta, ko se pridobijo PGDPZ, dobimo tudi projektansko ceno. Realno vrednost garažne hiše bomo dobili potem, ko bomo razpisali ta projekt, dobili izvajalce. Zato imamo še čas, se ne še mudi. Gradnji še vedno nasprotujejo v iniciativi Tržnice ne damo. Med nezadovoljnimi pa je tudi Miha Jazbinšek. Ta zadeva je prometno-tehnični škandal oziroma goljufija. Menda že v izhodišču natečaja je bilo, da dostava v mestno jedro ni stvar natečaja. Pred veleposlaništvom Ljudske republike Kitajske v Ljubljani se je na protestnem shodu zbrala okoli 30 glava množica. Opozorili so na trpljenje tibetanskega naroda in zahtevali spoštovanje temeljnih človekovih pravic v Tibetu ter začetek pogovorov med predstavniki kitajske vlade in tibetanske vlade v izgnanstvu. Na shodu smo srečali tudi direktorico STA Alenko Pavlin. Tukaj sem zato, ker se ne strinjam z genocidom, ki ga Kitajska izvaja na Tibetu, ker mislim, da je Tibet tibetanski in ne kitajski in da nikdar ne bo kitajski. Mi smo tukaj verjetno vsi kot državljani sveta. Z Denisom pa ste spregovorila tudi nekaj besed, ki pričajo o njuni domišljiji. Si morda predstavljate, da bi morda že zdaj kot predsedujoči Evropske unije primer Janša obiskal Tibet? Ali morda kasneje? Predstavljam si lahko, zdaj kako ga bi pa na Kitajskem gledali, ne, če bi izrazil tako željo, to pa težko si predstavljamo. Socialdemokrate so obiskali predstavniki foruma skandinavskih socialdemokratskih strank in sindikatov. Predsednik SD Borut Pahor je na srečanju predstavil svoj pogled na razmerja med njegovo stranko in sindikati. Mi moramo biti izredno previdni, da ne bi bili sindikati občutljivi, da si jih kdorkoli politično prilašča. Ampak jaz sem danes rekel, čas prinesel svoje in sindikati in socialni demokrati bodo iz leta v leto bližje. Poslanska skupina socialnih demokratov predlaga ministru za pravosodje Lovru Šturmu, vodji poslanske skupine SDS Jožetu Tanku in vodji poslanske skupine NSI Jožetu Horvatu, da se v državnem zboru prekine razprava o spremembah kazenskega zakonika in zakona o odvetništvu. Prepričani so, da vprašanj, ki jih odpirajo predlagani zakoni, ni mogoče odpraviti z nekaj redakcijskimi amandmaji. Miran Potrč je takole pojasnil, zakaj nasprotujejo obravnavi zakonov. Ker bi obravnava na tej seji pomenila res farso zakonodajnega postopka in farso demokracije in edini dokaz tega bi bil, da pač samo volja vlade, ministra in vladajoče koalicije nima meja in misli, da se lahko z njihovo večino kakšnega glasu več sprejema tako pomembna zakonodaja, kot je kompleks kazenske zakonodaje. Za jutri so napovedani opozorilni protestni shodi sodnikov, na katerih bodo opozorili na stanje v sodstvu in izrazili nezadovoljstvo s plačnim sistemom. Predtem se je minister za pravosodje Lovro Šturm sestal s predsednico Slovenskega sodniškega društva Janjo Roblek, predsednikom Vrhovnega sodišča Francom Testenom in predsednikom Sodnega sveta Janezom Krancem. Dogovorili se niso veliko. Šturm pa je omenil nekakšno začasno rešitev, o kateri se bodo naslednjič pogovarjali 16. aprila. To je rešitev, ki bi pač bila v okviru sedanjih zakonskih rešitev, ki bi vključevala
tudi reševanje sodnih zaostankov in za katero je potrebno najprej narediti še nekaj finančnih izračunov, glede na razpoložljiva sredstva in na prihranke, ki se znajdijo znotraj sredstev namenjenih za sodniške plače. Slovenija, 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 Kulturac. Društvo Heraldika Slovenika. Izvoli. Jan, kava, najlepša hvala. Ne, kaj bo vrati, kava si lud. Društvo Heraldika Slovenika je na Wolfovi ulici 8 v Ljubljani pripravilo slovesnost ob 160-letnici slovenske zastave, ki jo je Lovro Toman leta 1848 izobesil pri takratni gostilni Zlata zvezda. Predsednik društva Jožef Lajevec je ob tej priložnosti spregovoril tudi o evropski zastavi. Poglejte, zastava evropska pomeni Evropsko združenje držav. Nikakor pa evropska zastava ne more in ne bo nikoli zamenjala državnih zastav. Zastav tistih držav, ki smo v skupni zvezi z Evropo. Iz Evropske unije lahko izstopimo, iz slovenskega naroda pa ne moremo. V pekarni smo se pogovarjali s člani ekipe Solar Pulse Music, ki se trudi v Maribor pripeljati čim več koncertov. Prejšnji teden so v Gustavu gostili Američane A Whisper in the Noise in Angleže The Winchester Club. Mi se pač tu trudimo, limamo naokoli plakate, ker kuhamo. Ja, kuhamo za bende, lepo jih pospremimo, jih sprejmemo, jih lepo pozdravimo, pripravimo jim odličen koncert. Še vreme, naj bo dež, sneg ali led, ostati moramo pozitivni. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti na vesti. Ostanite še naprej z nami. Pa kaj ste jedu danes? Fižol?